se voda, ko se izcvita, zasliši smeh razidan. Tok, tok, tu je tam, tok. Deželica Pimpan. Novi Pimpan. Odkar so imeli železobetonci svoj novi Pimpan, so v množicah odhajali tja na sprehode in so na pravo deželico Pimpan skoraj pozabili. Pim pa kljub vsemu to noč ni dobro spala. Le zakaj, je razmišljal Pan? Saj ni nobenega razloga več za skrb. Nič nisem napletla, je potožila Pim. Luna se je včeraj prekmalu skrila. Več svetlobe potrebujeva, je ugotovil Pan in se odpravil iskat rešitev. Tuhtal je, tuhtal in tuhtal, dokler ni dotuhtal. Prebudil je kresnico in jo prosil za pomoč. Pim je bila presrečna. O, kakšno razkošje! Osvetljeno stanovanje je postalo pravi modni krik v Pimpanu. Vsi so hoteli imeti takšne luči. In tako se je zgodilo, da je neke poletne noči Pimpan žarel skoraj tako, kot se sveti ob zimskih nočeh božično drevo. Čarobni Pimpan je pritegnil pozornost železobetoncev. Prvi večer so samo zijali na oknih svojih stanovanj in odprtih ust strmeli v lučkasti Pimpan. Drugi večer so že hoteli bližje. Tretji večer pa so se gnetli pred Pimpanom. Zakaj železobetonci silijo k nam, saj imajo vendar svoj Pimpan, se je razburjal Pan. Zato, ker se jim nas zdi lepši, je rekla Pim. Saj nas bodo še poteptali, je zavpila Pim. Imam idejo, je vzkliknil Pan. Zaprosimo kresnice, da odletijo sveti tudi k njim. A kresnice nočejo v železobetonski Pimpan. Preveč je zanemarjen, protestirajo. Potem pa takoj ugasnite luči, je zavpila Pim. Saj je bilo potrebno hitro nekaj ukreniti. Pimpanovci so se neradi poslovili od kresnic, ki so jim tako prijazno svetile ob večerih, a drugače ni šlo. Jutri torej poletimo v novi Pimpan in ga polepšamo, je odločil Pan. Veš kaj? Naučimo jih, da si ga bodo sami znali polepšati. Drugo jutro je Pan pozval vse Pimpanovce na delovno akcijo. Tukaj je res vse narobe, je vzkliknila Pim. Jurič, je vzkliknil Pan. In tedaj se je začelo. Zalivajte rože, je vpil prvi. Ne hodite po travi, je vpil drugi. Poberite smeti, je vpil tretji. Železobetonci so pridno izpolnjevali vsa navodila in kmalu so bile trate poravnane, gredice okopane, rože umite in cvetoče in smeti pobrane. Kako je čudovito lep! Uspelo nam je, so bili navdušeni Pimpanovci. Tudi železobetonci so bili zadovoljni. To noč so Pimpanovci lahko spet brez skrbi prižgali svoje kresnice.